je? Ne, ja, rdeče. Ne. Ni rdeče. No, zdaj še enkrat, pol ne snema. Ja, ja, zdaj pa je. Je? Ja. Sigurn? Sigurn. Ok, no zdaj, zdaj smo, ene tri prereze so že naredila snežne, zdaj bo pa še enega, pa že zdaj vem, da je rezultat zelo plazovito. In to bomo pa s temle pokazali, ker se bo kar cela ideja odpeljala dol. Evo. Cela plaz se bo odbila. Evo, pa kle spet. Bum. Kamor kol dam lopato, se kar voz. Tako da mislim, da bo midva danes malo bolj previdno se vozila okrog.